Bi preživeli recimo en dan brez mobilnega telefona? Ja, en dan, ja, več pa bolj težko, no. Ja, bi je. Tudi če me obe noč ne kliče, pa to si tako navajen, da imaš pa pogledaš na tako cajt, imaš kakšen mesič, ali te kdo klice vse. Ja, jaz mislim, da bi lahko dva dni zdržal brez mobilnega telefona. Največ dva. Ja, tudi več, no, mislim. Jaz bi en teden. Zdaj, odvisno od situacije. Ali se počutite izgubljenega, če recimo pozabite mobilni telefon doma? Niti ne. Koliko časa na dan preživiš na internetu in če se ti zdi to preveč? Ja, kar dost preživimo, ne. Na internetu preveč se mi ne zdi. Kaj največ počneš? Prebiranje e-pošte. Po SNJ-ju si dopisam s prijatelji. Še Messenger ali pa te Google Talki. Pa to. Postavljate kakšna pravila uporabe vašim otrokom ali pa vnukom, pač glede računalnika in interneta in igr, recimo? Ja, normalno. Vsekakor je škodljiva predolga, časovno dolga uporaba, naprimer, ker trpijo oči, naprimer, ne. Ja. In človek potem rata, ne rata, bi rekel, kot okupiran, zasvojen, bi rekel, no. Ker je navrsta zasvojenosti, po mojem, ne. Kako v bistvu mislite, da ta odnos, recimo včasih in danes pa mobilni telefoni, kaj se vam zdi? Pač. Ja, izredno veliko. Velika sprememba je. Mi smo imeli samo običajne telefone, nismo imeli internetov, nismo imeli teh mobilnih telefonov, da te stvari prenašajo veliko, veliko napredka, veliko, mislim, hitrih komunikacij, hitrih izmenjav informacij. Istočasno pa nadzor nad temi stvarmi je vprašljiv. Ne? Starši imajo zmeraj premalo časa za otroke,